Medtem ko večina naših motoristov pospravlja opremo in motorje na prezimovanje, se Simon Marčič vneto pripravlja na nov, zanj že sedmi po vrsti Rally Dakar. Čez dober mesec, bom rekel, štartam sedmič na Rally Dakar, letos ponovno v Saudski Arabiji, tako da prihodnji teden dejansko že moram naložiti motor na ladjo v Franciji, tako da se veselim. Treningi potekajo super letos, no, kljub temu, da je mrzlo, to ni nikoli bila ovira, tako da fajn, se res zelo veselim že. Prejšnjim Dakarjem je Marčič več kot zadovoljen, saj je dosegal dobre rezultate v hudi konkurenci. Ne nazadnje mu je dobro služil tudi motor. Tega ima zdaj že pripravljenega. Motor je konzerviran, bom rekel, no, par lepotnih dodatkov še dodamo v obliki grafik gor, no, se pravi, da bo tudi polepljen tako kot treba. Kaj se tiče same tehnike, pa je vse skupaj pripravljeno. Z prejšnjo sezono oziroma s prejšnjim Dakarjem si načeloma, bomo rekli, zadovoljen. Ja, seveda, z lansko izvedbo absolutno, no, tudi najboljši rezultat sem naredil overall, se pravi med motoristi skupno, v svojem razredu ne, bil sem osmi, bil sem predtem že sedmi, no. Je pa res, da je konkurenca bila lani neprimerno večja v mojem razredu, kot pa takrat, ko sem prvič nastopil 2016, samo za primerjavo, takrat se nastopilo v tej kategoriji, torej original 9 tekmovalcev, letos nas je bilo pa 40, tako da več kot štirikrat več, no, udeležbe. Letos tudi pričakujem zelo, zelo veliko konkurenco, pač dosti tovarniških dirkačev tudi se je odločil nastopiti v tem razredu, najverjetneje zaradi finančne situacije, pač ekipa stane dodatnih 20 000 evrov in seveda marsikdo se je odločil, da se pomeri še v tej najtežji kategoriji. Tudi to športno panogo je letos zaznamovala svetovna pandemija, pa vendar števila prijavljenih tekmovalcev ni oklestila. Dobili pa so zelo stroga navodila. Manj tekmovalcev niti ni, no, moram reči, samo premešali smo se, bom rekel, iz enih razredov v druge, to je vsa razlika. Kaj se pa tiče tega sanitarnega protokola, je pa zelo velika razlika, jasno. Ko prijem dol, moram biti 48 ur v hotelu, potem gibam se lahko samo med hotelom in bivakom nič, se pravi tam, kjer imam verifikacijo in tehnični pregled. Cepiti se moram tudi proti gripi, tako da res številne spremembe. So tudi, kaj se tiče samih letalskih kart, za tja so nam naredili 4 čarterske polete, no, iz Evrope oziroma malo več, se skupaj enih 6 recimo, no, tako da bo definitivno en izziv več, ampak v končni fazi nič, za vse je enako, no, tak da, ja. Bodo pa zagotovo okrnjeni stiki z navijači, ki so sicer sestavni del te adrenalinske športne panoge. Navijači so vedno bili del Dakarja, no, sploh v Južnji Ameriki, to bila res euforija, bom rekel, ne samo navijaštvo, tukaj mogoče malo manj, ker ni še toliko uveljavljen Dakar, ne, vemo, da letos je bil prvič, zdaj je 21. drugič, tako da letos bo to omejeno, definitivno v bivak praktično ne bojo nikogar od obiskovalcev spustili, na sami trasi pa itak to tako velika razdalja, da bi se tam okužal malo verjetnosti. No, čeprav je pa res treba paziti, ne, ker če seveda imam testirali nas bojo skoraj vsak dan, če sem pozitiven, potem seveda sledi pot domov. Ne. Marčič je imel letos tudi spremembe pri treningih, saj ima novega trenerja. Konec prejšnjega leta ga je začel trenirati Marko Pokleka, letos sta korenito spremenila treninge. To sem začel z novim trenerjem, z Markom Pokleko, delati že lani, v bistvu ob koncu leta, no, ampak malo pozno, tako da jaz mislim, da letos se bo pravi rezultati dela pokazali čez celo leto. Zelo sem spremenil način, no, prej sem zelo dosti kolesaro, pa probal tam izvest, ne, mogoče pa malo premalo pozornosti dajal te moči v sami izdržljivosti. No. Tako da tu sem naredil en velik korak naprej, bom rekel, pa verjamem, da se bo to tudi poznalo. No. Težko je zdaj reči, katerega mesta se nadejaš, katero mesto bi bilo tisto, s katerim bi bil zadovoljen, pa vendar lahko oceniš, štartaš na boljše kot prejšnjo sezono? Vsekakor, štartam na stopničke v svojem razredu, ne, tako kot že zadnja, bom rekel, 3 leta, no, mislim, da to je povsem realno, ne, tudi za zmago boriti se ni, lani sem tudi bil že na etapi drugi, pa nekajkrat četrti, tako da
Zelo je pač odvisno od situacije, tudi da se ti ne zgodi kakšna tehnična težava, tako kot lani, ne nazadnje, ne, ko sem tudi zgubil v generalni razvrstitvi več kot 10 mest, pa v svojem razredu tudi vsaj 2 mesti, no, če ne 3. Tako da ja, to je vedno, bom rekel, neke vrste pač marsikaj nepredvidljivega tu, ne, in seveda. In tudi zaradi tega je treba še zadnji mesec pred začetkom relija dobro preveriti stanje motorja in predvideti nepredvideno.